vas srčno rad povabil k virtualnemu pogledu razstave. Vsem ostalim okuženim bi pa zaželel čim prejšnje okrevanje. Hvala. V zadnjem obdobju se Gregor Fratnecker posveča Kranju, predvsem gozdovom, ki jih lahko slika v ateljeju ali en plener, torej neposredno po naravi. Čeprav se navdihuje tudi na dolgih sprehodih po Pohorju, njegove slike ne temelijo na vnaprej trdno določenih konceptualnih okvirih. In če tudi ve, kaj bo slikal, se raje prepušča nastajanju, kjer je vse bolj podvrženo odzivanju. Pri ustvarjanju mu je zelo pomembno stanje trenutnega občutenja, kajti razum selekcionira in v končni obliki tudi kastrira naše sposobnosti celovitega dojemanja. Za mnoge izmed Fratneckerjevih slik velja, da so njegov intimni dialog samim sabo. Zanimajo ga meja in sobivanje različnih svetov, ravni bivanja in pristop k slikanju, ki je zanj intimno odslikavanje motiva in svojevrstna pot navznoter. Njegovo ustvarjanje je tesno povezano z odkrivanjem notranjih impulzov in z iskanjem ravnovesja. Zato dvojni pogled, impresivni in stvarni, na nekatere dosedanje podobe iz gozda ne preseneča. Aktualna razstava nosi naslov Skozi gozd. Podobno z realističnim motivom je na razstavljenih slikah ohranjena, simbolni figuralni portreti so izslikani oddaljeno, zabrisano in nejasno, vendar so z nežnimi, prosojnimi in s pozemajočimi potezami čopiča povsajeno povezani v harmonično celoto. To avtorju lahko uspeva le z uporabo zgoščene likovne govorice. Sugestivnimi motivi se odmika od razumske in pomenske interpretacije ter slika lasten domišljijski svet, ki ponuja neomejene možnosti branja. Četudi so detaljno naslikani motivi deloma prevzeti iz dejanskosti, so v kombinaciji z nedefiniranimi silhuetami vendarle odraz slikarjevega fantazijskega sveta. Slikanje cikla podob skozi gozd je proces, sobivanje in preplet krajinskega motiva in figurativnega. V srču narave, v samotni gozdni tišini, človek lažje prisluhne samemu o sebi in se tistemu, kar počne, tudi zares posveti. Prav ta posvečenost je ključna za ustvarjanje Gregorja Fratneckerja. Gre za osebne uvide, za vizije, ki se ne uresničujejo v podobah narave, v gostih barvnih nanosih, v sugestivnih oblikah odhajajočih figur, ki se kot skrivnostni simboli pojavljajo na platnih ali v statičnih pozah teles različnih gozdnih živali, ki domujejo v gozdu. Po formalni obliki je njegov tokratni cikl raznolik, po vsebinski plati pa iskren in avtentičen. Ustvarja nove svetove, ki so na meji med realnim in izmišljenim. Njegove podobe se kažejo kot delčki, ki bodi si spominjajo ali se odmikajo znano in odobno. Tovrstne podobe in prizori vnašajo nov pogled in vsaka zase kaže drugačno zamisel. Notranji glasovi zazvenijo, ko se omaknemo zunanjemu hrupu. Ko se Fratneckerju uspe v gozdu izklopiti od šumov zunanjega sveta in prisluhniti lastnemu ritmu, gozdni pokraj nam v misli vdahne občutje brez šastja in brez prostorja. Dela Gregorja Fratneckerja bi nas splošno uvrstili med figuralno krajinsko slikarstvo z izhodiščem v romantični tradiciji in z izkušnjami impresionistov, fovistov in ekspresionistov. Po tej tradiciji na svojih slikah svojevrstno sledi tudi Fratnecker, hkrati pa potencira lastno sugestivnost slikovnega reda. Zanimivo je, da postaja njihova vizualna struktura za vsako novo sliko bolj subtilna. In več kot ustvari slik, vse več je v njih izhodišč za nove kompozicijske in barvne rešitve. Svoje slikarske podobe gradi z izjemno subtilnostjo in doživeto izpovednostjo. Kljub temu, da sprva zbujajo občutke romantičnosti in lahkotnosti, gledalca vnovičen pogled prepriča o likovni usklajenosti in harmoničnosti ter vsebinskemu, globjem pomenu in izpovedni moči. Gregor Fratnecker se je rodil leta 1973 v Mariboru. Slikarstvom se je začel ukvarjati v 90-ih letih.
Leta 2006 je diplomiral na oddelku za likovno umetnost na Pedagoški fakulteti v Mariboru z diplomsko nalogo slikarske vedute Maribora. Med letoma 2007 in 2012 je nadaljeval študij na Akademiji za likovno umetnost in oblikovanje v Ljubljani, kjer je leta 2012 tudi magistriral. Za svoje delo je Gregor Platnikar prejel že kar nekaj nagrad. Med drugim na majskem salonu Zveze društev slovenskih likovnih umetnikov. Hkrati sodeluje na razstavah tudi v tujini, udeležuje se vseh treh pomembnejših razstav v Parizu, in sicer Jesenski salon, Salon lepih umetnosti in Salon francoskih umetnikov. Naslednjem je februarja letos prejel tudi nagrado Mention.